Današnja tema je mali svet sodobne znanosti. Kateri bi danes že pogledali znanost v malo drugačni luči, kot smo sicer vajeni. No, če se spominjamo zadnjič, smo govorili o odkrivanju jastra. Zadnjič nedeljo smo govorili o tem, da pravzaprav človek odkrije, kdo je, da vidi, da ni to materialno telo, ampak da je duhovna duša, da je duhovna energija, da so ena druga energija, da nismo materialna energija, ampak spiritualna energija, ki živi znotraj našega telesa. No zdaj, kot rekli smo, da materialisti, metristični ljudje, ne morejo na nek način sprejeti tega dejstva, če tudi poskušamo to predstaviti na en racionalen način, razumen način, logični način in razliti, da obstajamo na sveti spisi, ki o tem govorijo. Vseeno oni bodo rekli, materialistični ljudje bodo rekli, to je iracionalno. Čim kdo začne govoriti o Bogu, čim kdo začne govoriti o duši, o duhovni energiji, bodo rekli, ne, to ni znanstveno, to je iracionalno, tako je drugače. To nima sredstva znanosti. Znanost se pare samo z egzaktnimi stvarmi, v bistvu, kar lahko vidimo, tipamo, slišimo in tako naprej. Tako da, tudi v šoli, ki se nam bomo slišali, da oziroma ne bomo slišali nečester v Bogu ali v duši. Čeprav, kot zadnjič rekli, je to najbolj pomembna stvar, kajti mi smo duhovna duša, mi nismo to materialno telo. Zdaj, če mi ne vemo, kdo smo, potem vse, kar se učimo, je narobe. Če na samem začetku naredimo napako, to smo govorili, če se zmotimo na začetku računam, če rečemo 2 in 2 je 5, potem dalje računamo krat 3 je 15, gre nas 5 je 3 in tako naprej. Ampak, če smo na začetku naredili napako, smo rekli 2 in 2 je 5, zato je naš račun narobe. Tudi če pa prav računamo, na koncu je rezultat napačen. No in na področju materična civilizacija smo se na samem začetku zmotili, ker smo predpostavili, da smo mi to telo in da bomo srečni, če bo telo zadovoljno, če na nek način uspemo zadoviti svoje telo, ugoditi svojim čutom, telesnim čutom. No in vidimo, da se ta predpostavka izkazala napačna. Čeprav, recimo, narodi na svetu, ki so najbolj materialno napredni, najbolj bogati, v vsakem pogledu napredni v materialnem smislu, v izobraževanju, v tehnologiji in tako naprej, da vendarle ti narodi in ti ljudje še vedno niso srečni. In dejansko se pristiti kažejo, recimo Švedska, ki je po standardu na najvišji na lestvici v Evropi, po materialnem standardu, da tam ljudje delajo največ samomorov. Slišali smo, da tudi Slovenija ni ravno na zavidljivem mestu, kar se tega tiče v Evropi. V Sloveniji je veliko samomorov. Kaj pomeni, da ljudje niso srečni? Tudi pravi v deželah, kjer imajo vsega v izobilju, v materialnem smislu. Ampak drug primer, nekatere dežele, kjer je vsega na pretek materialnega, potem mladi ljudje še vedno niso zadovoljni in se uprejo proti temu establishmentu, in postanejo hipi ali kaj podobnega. In vse odvržajo vse materialne stvari, grejo neko komuno, živeti z naravo. Kar je zopet odraz te iste resnice, da na materialnem način ne moramo biti zares srečni, lahko zadovoljimo svoje telo, ampak duša še biti zadovoljna. Tako da bi morali govoriti v šoli o teh stvareh, o duši, o Bogu, o duhovnem življenju. To je nujno potrebno, sicer ne bomo nikoli srečni. Ampak kot pravimo, šoli tega ne bomo slišali. Ravno nasprotno, če vprašamo koga, bodo rekli, ja, Boga ni, duše ni. Ali pa bodo se izognili tem in bodo rekli, to je neracionalno, to ni znanstveno. To je stvar religije. In pa bomo rekli, da je to stvar religije, gremo v cerkev in vprašamo, kdo je Bog, kaj je duša. In kaj ne bomo dobili odgovora, če vprašamo duhovnike, kdo je Bog? Bog je duh. Kaj je duh? Duh je Bog. Se pravi, prisiljeni smo slepo verjeti. Na tem, ko znanost po drugi strani daje zelo tehtne argumente v klic tej
znanstveni teoriji, da vse pravzaprav samo materije, vse samo kemikalije, znanstveniki na vides so bolj pametni od duhovnikov. Tako da ljudje masovno smo sploh izgubili vero v Boga. Ker nima znanja. Takšna religija, ki je brez znanja, je samo sentiment. Nekdo lahko ima dober sentiment. Bog so mogočni, verjamem Boga. Ampak potem pa gre v šolo in se uči znanstvene stvari in potem se misli po kakšnih znanstveniki so večji od Boga. Oni več vejo. Če gre v cerkev, mi neč ne vejo povedati o Bogu, kako je Bog ustvaril. In detaljev. Tako da ljudje potem postanejo brezbožni. To je rezultat. Potem, ko pravim po drugi strani, če pa v šoli zahtevajo duhovno znanje, povejte, dragi učitelj, Bog, kaj je duša, pa reče, pejte pa k duhovniku. In tako ne dobimo odgovora in postanemo ateisti in materialisti. Zato naše gibanje, naše društvo, Mednarodno društvo zvest Krišne, hoče nekaj narediti v tej smeri, da ljudje ne bodo več v neznanju. Ker je v današnjem civilizaciji vsi ljudje so v neznanju, kar se reče duhovnega življenja. In zato ljudje trpijo, zato cel svet trpi. Zato treba razpršiti to neznanje. In vprašate znanstvenike, v redu, vi pravite, da ni Boga in da ni duše. Mi pa vas vprašamo, zakaj ne? Kaj vas navedelo to, da tako razmišljate? No in kaj bodo rekli, ti tako imenovani znanstveniki? Rekli bodo, ja, Boga ni, Bog ni znanstvena tema, zato ker ga nismo videli. Boga nišče ni videl. To je njihov argument. Šli smo v vesolje, ko so šli prvi vesolci v Vsemirje, to so bili ruski vesolci, Gagarin, močne vesolne discipline, Juri Gagarin. Potem, ko so prišli nazaj na Zemljo, so raportirali, njihovo poročilo je bilo, bili smo v vesolju, nismo videli Boga. Boga ni. To je veliko zaključnih. Se pravi, drugim besedami sami sebe ste izdali. Zakaj so šli v vesolje? Zakaj so izvedli ta vesoljski program? Samo zato, da bi dokazali, da ni Boga. To je pa zapravo smisel materialistične znanosti. To ni prava znanost. Mi zdaj ne govorimo tukaj o pravi znanosti, obstaja tudi prava znanost. Ampak ta lažna znanost, pravzaprav njen edini namen je, da dokaže sebi in drugim, da Boga ni. Ko smo šli v vesolje, tam ni Boga, gledali smo pod mikroskopom, ko rečemo, zakaj mislim, da ni duše, tam rekli, duše nišče ni videl. Mi smo iskali, gledali smo pod mikroskopom in videli smo vse mogoče stvari, ampak duše nismo videli, spravi duše ni. In ravno tako odkrili smo vse mogoče materialne delce, šli smo do dna, da rekli znanje. Odkrili smo elektrone, fotone, neutrone, ne vem kaj, fotone, kvarke, vse mogoče delce, mini delce. In nikoli ni konca. Vedno pravijo, vsak mesec beremo časopisi, še en nov delec, še en nov, še manjši. Čeprav ga niso videli. Zdaj to je zanimivo. Zdaj oni pravijo, sklepamo na ostanek še enega delca, glede na to, da se stvari tako odvijajo v atomu. Čeprav tega delca ne moremo videti. Naši mikroskopi so še vedno prešibki, ne moramo videti tako majhnih delcev. Ampak vseeno sklepamo, da obstaja, glede na simptome, ki se na atomu obnaša. Ampak, ko pa mi rečemo, pa duša tudi obstaja. To vidimo po simptomih. Telo se premika, nekaj se premika, ker je noter duša. Ampak tega pa ne bodo spremeli. Stavniki najmanjših materialnih delcev ne bodo videti. Potem, ko rečemo, pa jasno, da ne moramo videti duše. Duša je premajhna, duša je duhovna. Spravi, isti argument, kot oni sami uporabljajo. Včasih uporabljajo svoje prik, drugič pa, da bi povedali to teorijo v duši. Ko smo zadnjič govorili, zato duša je zelo logično, da postavimo, da obstaja duša. Kajte vidimo, da se ničesar ne premakne, če ni žive sile. Mislimo, da nekdo umre. Če nek človek umre, in potem bomo rekli, odšel je in zapustil nas je. Ta oseba je odšla. No in zdaj, nišče ni videl te osebe, kam je odšla. Nismo videli duše, ko šla iz telesa. Vseeno pa vemo, da se vsak človek instinktivno ve, da je duša odšla. Tu je samo še telo. In to telo, kaj se zdaj zgodi s tem telesom, telo razpade. Duša je tista, ki premika vse stvari.
Nič se ne premakne brez žive sile. In to vidimo v praksi, to ni samo teorija, da materialne stvari same po sebi se ne premikajo. Edino, če živa sila, recimo človek, neka druga živo bitje, vzame nek predmet, recimo mikrofon, ki ga dvigne, potem se premika. Nobena materialna stvar se ne premika sama po sebi. To je potrebno vedno više sila, to je živa sila, življenje, da pokrene stvari. No, ampak potem bodo pa rekli, ja, ampak konec koncev narava je mrtva, vse je materialno. In to vidimo, da oblaki se premikajo, veter piha, sonce sije, ampak to je vse samo materija, to je vse mrtvo, to se samo od sebe premika, na nek način po zakonih narave. Že, ampak kot po tih zakonih. Če imamo nek zakon, potem zakon pomeni, da je nekdo v zakonu zakon. Zdaj, kdo je ta zakonodajalec? To vprašanje se moramo postaviti. Samo zato, ker ne vidimo tega zakonodajalca, še pomenega ni. To je podobno, kot mi nimamo te perspektive, da bi videli te zakonodajalce. Ker smo premajhni. Človeško biti, kako je majhno. Smo zelo majhni. Ta planet Zemlja je tako ogromna. Ne obstaja na milijarde in bilijarde planetov. Po celem univerzu. Ne obstaja mnogi univerzum, kako smo mi majhni. In potem se upamo soditi po tem, kaj je na drugih planetih, kaj je na drugih univerzumih. Ne rečemo vse, ki je slučajno nastalo. Ker ne vidimo pravega vzroka, da rečemo, to je slučajno, to je slepa igra, slučajne narave. Ampak to ni zelo razumno. To je podobno, kot če bi, recimo, gremo na piknik, in potem se uležemo v travo, smo se najedli, smo utrujeni, in potem se uležemo v travo in zaspimo. In potem pridejo mravlje in začnejo hoditi po nas. In mislim, to je samo en hrib. En hrib in zdaj se spleza po hribu. No in pa nekaj se mi zgodimo, ker nekaj dostane, človek dostane. In zdaj mravlje mislijo, kaj pa je to? In mravlje ne vidite, da to je ena oseba. Mravlje mislijo, hribi se začejo premikati. Za mravlje je zdaj potres stavljen. Vse se prese. Potem človek vidi mravlje, da me prste dole. In kaj se mravlje misli? Mravlje ne vede, da živo biti, da sem ena gora, ena kmota pred njo. Nima pojma. Zdaj mi ravno kako ne vidimo. Ne vidimo, kaj se dogaja, zakaj se te stvari dogajajo. Zakaj držuje, zakaj se on zasije, zakaj se oblake premikajo, rečem slučajno, samo zdaj. To ni razumno. Mora biti ena živa sila. Mi nimamo te perspektive. Ampak sem zato ne moramo reči, da tega ni. Temu se, na sanskrtu reče, kupa manduka njaja. Logika žabe v vodnjaku. To je ena mala zgodnica, tam reče, hoče, če bil žabec, ki je bil doktor žabec, ni bil navaden žabec, bil doktor žabec. Imel je diplomo, žabe diplomo. No in ta doktor žabec je živel v vodnjaku, ki je premer imel 3 metre, 3x3 metre. V mlaki, živel v mlaki 3x3. No in ta žabec ima svojega prijatelja, ki sicer ni doktor, je bil pa apostolovec. In ta njegov prijatelj je odpotoval, je šel po svetu. In po dolgi času se je vrnil nazaj in je povedal svojemu prijatelju, doktorju žabcu. Ne boš verjel, kaj sem videl. Videl sem Atlantski ocean. In doktor žabec je rekel, kaj pa je to Atlantski ocean? To je ogromna površina, nepregledna površina vode. No in pa je doktor žabec tako začel kalkulirati. Kot znanstvenik mora vse izmeriti, drugače ne more verjeti tako, kaj nekdo reče. No in potem je rekel, pa dobro, pa koliko je velik ocean? Kot tale vodnjak. Pa nekaj njegov prijatelj govoril, ne, mnogo večji tega vodnjaka. Večji, kako? Še enkrat večji? Ne, mnogo večji. 2-krat večji. Še večji, 3-krat večji, 10-krat večji, 100-krat večji. In prijatelj rekel, ne, se sploh ni primerjave, ne vem kolikrat večji. Mnogo večji. In ta žabec, doktor žabec, on ni mogel verjeti. On je rekel, ne verjamem. In potem, ko je on izprašal, ko je svojega prijatelja, koliko 3-krat večji, 5-krat večji, 10-krat večji, 100-krat večji. Žabec napihoval, zmer je bolj napisano pihne. Ni mogel verjeti. In potem se dobro pihnil, da se na koncu razpločil.
Žal za konec zgodbo o Križavcu. Žal mi je, ta zgodba nima srečnih konec. Se pa zelo lepo ilustrira. To je primer iz 10 književnosti. Ilustrira, da ni razumno, da danes še razmišljati na podlagi tega, kar mi vidimo, kar je naša izkušnja. Ker moramo biti naša izkušnja zelo omejena, kaj mi lahko vidimo, kaj opazimo. Tudi stalno to podobiva. Kaj mi vidimo nek spektr, pa postavimo mnogi drugi spektri, barve, ki sploh ne vidimo. Ali pa zvoki. Tako vemo, da postavimo mnogi nižje frekvence, ki jih ne slišimo. Slišali smo druga želitja, hiti. Postavimo mnogo više frekvence, ki tudi mi ne slišimo, sploh nima pojma. Potem dajmo zaključke, da samo na tega malega, oskega sveta, ki ga mi lahko vidimo. Zato se to imenuje filozofija dr. Žalca. Zdaj, to je v redu. To je v redu, mi tukaj raziskujemo, kjer so naše meje, ampak samo zato ne bi se a priori reči, da naš drug svet obstaja. Kar mi ne vidimo, to ne obstaja. Še nismo znanstveno dognali. Mogoče obstaja, ampak ni znanstveno, samo zato, ker mi še nismo znanstveno dognali. To ni znanost. Zdaj, kar je bistvo še hujše, oni bodo rekli, da a priori, pravzaprav, duša ne obstaja, Bog ne obstaja. Tako da v naših šolskih učbenikih in v znanstvenih revijah in oddajah na televiziji bomo videli, da ti znanstveniki izhajajo iz predpostavke, da ni duša ni Boga. To pravzaprav sploh ni vprašljivo. To se razume samo po sebi. Da to ni znanstveno, Bog ne to ni znanstveno. Čeprav tega še vedno niso dokazali. Še vedno niso dokazali, da duša ne obstaja in da Boga ni. Še vedno niso dokazali. Kajti njihova teorija je, da je vse samo materija. Sprav, če ni duše, sprav, da je samo materija. To je njihova teorija. In ta teorija še vedno ni dokazana. Če vse samo materija, tako da potem ne more ustvariti živo bitje. Mora vzeti materijo in iz njo da živo bitje. To je njihova teorija, da je živo bitje nastalo iz materije. Da živo bitje ni duhovno, ni večni Boga. Ampak da je materija, ki je v enem trenutku v preteklosti nastala iz življenja, nastala iz materije. Da je nekoč davno, kot pravite rečemo, nekoč davno, v starih časih, živela močna žena. Da je rekel, davno, v začetku, ko še ni bilo česar, potem kar naenkrat je iz niča nastala neka gosta masa in iz te goste mase je eksplodiral z univerzum. Je to težko verjeti, ampak to je tako. In potem je iz te mase so se izoblikovali nekaj spinov, so se izoblikovali planeti in potem na teh planetih so se dogajali razne reakcije, materialne reakcije. In kar naenkrat je na enem planetu, samo na enem planetu. To je naš planet. Kar naenkrat so nastale zelo dobre okoliščine, dobre ugodni pogoji za nastanek življenja. Iz materije, iz raznih aminokislin, ne vem, če se že. In ob vplivu ultravioličnih žarkov, zelo visoke temperature, je kar naenkrat nastalo življenje. Bila je kozmična juha. Resno, to piše knjiga. To piše vse knjiga. To je zdrava zgodba. Da je kozmična juha. In v tej kozmični juhi se plavajo razne kemikalije. Potem kar naenkrat je nastalo prvo živo bitje. Začelo je migati. Začelo se razmnoževati. Potem začelo jesti. Kar naenkrat je začelo jesti. Potem naenkrat je bilo potrebo po spanju, branjenju. Zelo razborljivo zgodilo. In ne samo to. Z tega prvega živobitja, malo preprosto, malo primitivno, so se razvijala druga živobitja. Vodne razmnoževali, rastline, potem žuželke, razvivci, potem ptiči, sestavci, opice. Na koncu človek.
To so mi vrhunec kreacije. In od vseh ljudi, vrhunec kreacije so znanstveniki. Ker mi smo pogruntali, v bistvu neznanje nevednosti, nimate pojma, kako je svet nastal. Mi smo vse to pogruntali, mi vemo, smo nam verjeli. Mi smo v bistvu Bog, ni Boga. Mi smo v bistvu tisti, ki vse obvladujemo, vse kontroliramo. Mi vam vse dajemo, brez naše milosti, kaj bi bili naredili? Da bi še vedno primitivni živeli v rodine. Ne bi imeli televizorjev, avtomobilov, ne bi imeli vesoljskih raket, s katerimi raziskujemo vesolje. Zamislite si zdaj, da raziskujemo vesolje, kako smo napredali. In zdaj dajemo na milijarde dolarjev za raziskovanje vesolja. Milijarde dolarjev za en Apollo. In potem enkrat je bilo tako, da se en Apollo začel goreti. In potem je tedajni predsednik Amerike, to je bil Ford, in je tedaj rekel, vsi Američani morajo moliti Boga za naš Apollo. Javno je zjavno, vsi Američani morate moliti Boga. Ampak, zakaj Boga? Kaj ne bomo njih znanstvenika? Oni so naredili ta Apollo, oni so da glavni. Kako zdaj pa nekaj Bog? Šli smo predstaviti, da ni Boga. Bili smo vesolje, da ni, zdaj pa nekaj molimo Bogu. To ne gre. Zakaj ne narediti znanstvenika? Znanstveniki več nam srnani kruh. Dragi znanstveniki, več nas naš kruh srnani. Ampak to znanstveniki stvarijo, ne morejo morale narediti. Ne morejo ene semene narediti v svojem laboratoriju, v svojih tovarnah. Ne morejo, hrane ne morejo narediti. Ampak so pa zelo ponosni, da so v vesolju prinesli kamne. So bili na mesecu, ko pravijo. So prišli nazaj, so prinesli krasne kamne. Kamne z Lune. Še danes te kamne so poli razdrobili in jih dal razne muzeje po Ameriki. Tako da lahko pogledajte si, še danes pogledajte te kamne skozi vitrine. Tu so vse ograjeno, ne vem, se šla na dolg rado. Oni z Lune. Dali še pogledajte vitrine in plačate stopnino. No in koliko so plačali za te kamne? Milijarde dolarjev. Kdo je plačal to? Ja, mislim. Pobira so davke za vesolski program. Ljudje so plačali, oziroma mi smo plačali ta njihov vesolski program. No in so šli pošli nazaj, ker žalno ne, ampak na drugih ni življenja. Ampak vseeno, bilo je vredno trudno. Ampak ne skrbite, zdaj gremo na Mars, zdaj gremo na Venero in prinesemo še več kamer. Kajti zelo malo verjetno na drugih nekaj življenja, ampak vseeno, ne smemo ga tako odnehati. Moramo pogledati, tukaj pa tam. To je noro. To je enostavno norost. V Vedah piše, da na vsakem projektu je življenje. Zakaj ne je bilo življenje? Bog ni tako nerazumen, da predstavlja kar neke gmote brez namena. Ti planeti so kot hiše, ki so namenjeni nastaniti. Tako človek ne bo gradil hiše, zato da bi potem bile prazne. Bog ne bo naredil planetov, zato da bi bile prazne. Kateri ko so bili prazne. Brez razloga. Vse ima svoj razlog. Ampak jasno, tako evangellisti ne morejo razmišljati. Ker smo rekli, da so kot žabci v svojem podnjaku. Zdaj, čem je problem? Vse poganja to življenje, kot smo rekli. Živa sila tista, ki vse poganja. To je zdrava logika. Zdaj, mogoče mi ne moramo dokazati, da Bog obstaja, da duša obstaja. Tudi mi ne moramo dokazati, poglej dušo. Poglej Boga. Ne moramo. Ampak oni tudi ne morejo dokazati, da duše ni, ker še niso stavili življenja. In tudi ne morejo dokazati, da Boga niso sluhali, nišče ni videl. To še ni dokaz. Najprej mora vse preiskati. Cel univerz, mogoče pa so nekaj skupaj. Še niso bili na vseh planetih.
Prav zdaj v odsotnosti dokazi na obeh stranih, mi ne moramo dokazati, oni ne morajo dokazati. Zdaj, kateri argument je bolj logičen, da je duša ali da ni duša. Da je, vidimo, da je bolj logično, da obstaja duša, da obstaja življenje. Sprav, ker niso dokazali, da bi iz materije nastalo življenje. Če pa pravi preteklosti, smo nekaj zgodnično, je nastalo življenje. Ampak tega niso dokazali. Če bi to bilo res, potem je to danes tako. Oni prav točno pišejo, takrat so bile tega nekasline, te stvari in te okoliščine, potem v življenje. To je teorija. Ampak oni so naredili eksperiment, poslušali so dokazati to teorijo. In so v laboratoriju naredili vse, čististe okoliščine, kot pa je, so bile takrat nastavljeno življenje. Ista atmosfera, ista temperatura in iste kemikalije. Vse so zdravi na enem mestu in niso začeli premikati. In še se tam rečejo, še zmeraj manjkajoče člen. Še zmeraj nam manjka nekaj, da se skoraj dalje. Ampak kaj vidimo v medskem času, kaj se dogaja? Vidimo, da življenje stalno nastaja, ne iz materije, ampak iz življenja. Vsak otrok lahko vidi, da je njegova mama, njegov oče, da je njegova mama živa in da je njegov oče tudi živ in da naredite tretjo živo bitje, da imate lahko otrok. Sprav ta otrok, kje pa je vaš dokaz? Kje lahko znanstveniki dokažejo, da je oče tega otroka mrtev kamen? Ta otrok nastavi iz mrtvega kamna. Tega še nišče ni videl. Vsi smo pa videli, da življenje nastaja življenja, iz živega bitja. To vidimo v praksi. To ni samo teorija, to je praksa. To vsak vidi, da življenje nastaja življenja, ne iz materije. Ampak on reče, ne v prihodnosti, mi bomo stvari življenje iz materije. V prihodnosti. Kako zdaj? Rekel se, da se nastaja že zgodila v preteklosti. V preteklosti ste rekli, da je življenje nastavlja iz materije. In zdaj pa pravno v prihodnosti se bo to zgodilo. To se je že zgodilo. Zakaj zdaj tega ne moramo narediti? To je samo igra z besedami. V preteklosti je bilo. Ljudje danes cela družba zelo materialistična, tako da ljudje želijo pravno živeti in glavno voditelji, tisti, ki so najbolj krivi, voditelji te družbe držijo ljudi v znanju in znanost jih potem odpira. Oni pa se to najavijo znanstveniki, inteligenco, da delajo za njih. Potem reče, mi napredujemo. Oni bi se držijo ljudi v znanju. Zakaj? Da nobenega duhovnega znanja, če tudi imajo mnogo duhovnega znanja. Samo oni, ki znanstveniki, zelo počujejo vede. Počujejo vede. Rusi, Američani in drugi. Počujejo vede, ker v vedah so vse mogoče znanosti, tudi materialno. Govore o raketih, o avionih, o vedah, o atomski zemlji, vse to je noter. Zdravili, vse noter. Vse znanje. Yoga, počujejo yoga, to mistično noter znanstveniki. To je res vedno tem Rusi in drugi. Da bi izkoristili te moči, ki so vedno napisane. Ampak to je demonska mentaliteta. Oni hoče se izkoristiti za svoje čutno uživanje. In potem, če to imajo mnogo znanja, oni vseeno nalažno uživajo ljudi v neznanje, ne dajo mega znanja. Tako da vemo, da so mnogo ljudje so izumitelji, izumejo vse mogoče krasne stvari, da lahko ljudje živeli bolj lagodno. Nedavno sem pravi primer, kako se izume nožalnica, ki lahko sveti 100-krat dve in je mnogo cenejše. Ampak jasno, teh še izumov ne bodo dali v obtok, tako da potem bi morali zapreti razno tovarno in ljudje ne bi več kaj početi in lahko razmišljali o duhovnem življenju. To pa ni dobro. Če ljudje imeli preveč časa, to ne je bilo dobro. Potem se začeli spraševati, zakaj sprašujem, kakšne novice, zakaj služim tem lobom. Zato raje, da živi ljudi neznanje, bodo težko delati. Takšni bo se služili za kruh. Na ta način lahko izkoriščajo ljudi. Dokaj so ljudje neznanje, se dajo izkoriščati. Ker mislijo, oni želijo kaj dela, oni so. To je psihologija. Tam vsi ljudje se dajo voditi. Mislijo tisti, ki so na položaju, oni sledijo njihovom vzoru in jim verjamejo. Tako da znanstveniki so tisti njihov avtoritet. Če piše v časopisu, če piše v knjigi znanstvenih, to je tako. Če na televizija krasen medij, lahko kontroliramo druge. Potem je to res. In potem, da bi dali vrgli pesek v oči ljudem, da reč, da napredujemo, da vidite, da smo šli na mesec, da vsi ljudje pozabijo na probleme, na pravi probleme življenja.
potem vsi gledajo televizorje na mesec. Ali pa smeri se zmislil kaj novega. Če naš drugega se zmislil vojno, če ljudje že več nekaj početi, imajo več časa, imajo preveč časa, potem se zmislil vojno. To je demonska civilizacija. In potem reče, pogledajte, kaj smo dali in kakšen napredek. Dali smo televizijo, video, avtomobile, vse te stvari. Ampak javna skrivnost je, da vse te stvari v bistvu so izumili hkrati, so izumili zaradi vojne industrije. Te stvari, televizor, avtomobile, tanke, avione, to niso najprej delali zaradi dobrobiti človeštva, ampak zaradi vojne industrije. So angažirali razne možgane, inteligenco, da bi naredili stvari zaradi vojne namene. In potem hkrati smo mislili, da to bo že dober biznis, da smo že naredili te avtomobile, tovornjake. Zakaj ne bi še izkoristili svoje znanstvene izsledke, tehnologiji, da naredimo še dober biznis. Potem so dali piše televizije, računalnike. To je samo stranski proizvod vojne industrije. To je samo 50 oči. To je v bistvu ta brezbožna civilizacija. In potem govorijo razne lažne propagando, da so ni dovolj hrane, prenaseljenost. To je ravno tako demonsko, prenaseljenost. Ta zemlja ni prenaseljena, če se voste z avionom, če letite, ste videli, da je mnogo prazne zemlje leži, vse to so. In ampak še ne obveduje, ker ta umetna, različna civilizacija, je videl se srečki, če ste čutno uživali, tudi vsi v mesta, je največje čutno uživanje. Tem nišče ne dela na zemlji, da ni dovolj hrane. To je neumnost. Dovolj je hrane, samo nišče noče delati. Vsak može samo uživati. Nišče noče delati na zemlji, kar je bolj naravno, biti v kontaktu z Bogom. In jasno, da želi delati na zemlji, njega potem izkoriščajo na veliko, kmetov Boga, ki se še ostali. In potem tako izkoriščajo, da moraš oni potem delati v mestu in na polju na zemlji. Da se vse tehnologizira in vse stane avtomatično. Te traktori ogromni, nekaj se nekaj, tako da nemaš potrebo delovni sili na vasi in potem vsi morajo do mesta, ker drugače se ne splača. Meni pridelkov, da še dodajo, ne morajo ti živeti z tega. In potem rečem brezposobnost nastala. In potem vrste ljudi čakajo na delo brezposobnost. To je, po eni strani hoče popraviti situacijo, te stroje, mašine, tako naprej, pa potem to samo pokvarjati, da nima kaj početi. Potem več brezposobni smo, nima niti se jesti. To so vse stvari, to je praktično življenje, to ni nekaj v zraku. Po drugi strani pa vidimo, da kdo sprejme to zavest Krišne ali te zakone Boga, da so v sveti spisih in živi v skladu z njim, da nima velikih problemov. Ni prenaseljenosti, ni nezaposlenosti. Recimo, konkretno pri nas, v eni hiši mi živimo 20-30 ljudi. Živimo v eni hiši, pa nismo prenaseljeni. To, ki se razumemo. Prenaseljenost pomeni, da se ljudje ne razumejo, se vsi mački, da je 1 kvadratni kilometr za eno družino, da ne premalo. Čim več. Ko mora biti na mesec, na zemlji ne premajno, se ne bilo na mesec. Bomo tam kolonizirali. Nove prenaseljenosti, ali pa nezaposlenosti. Po nas je 20-30 ljudi, pa nišče ni nezaposleni. Nezaposleni. Ker živijo preprosto, človek ne bi živel preprosto in visoko razmišljal. To je smisel človeškega življenja. Zato, ker mi smo sprejeli to autoriteto Krišne. Krišne autoriteto. Potem, ko ateisti, oni so hteli zazniti Bogu, mi smo Bog. Zato noče sprejeti nobene autoriteto. Noče sprejeti autoriteto sveti spisal. In zato dokaz, da je to zmoda, je ta njihova civilizacija, ki se poskušajo to svoje popraviti, nek se ne rabno popraviti teh znanstva, da umeli svoj znanstveni svet, znanstvena civilizacija. Kaj so bili samo so pokvarili, ta svet je čist na glavo, prevrne. Vse gre na robe, vse na črte se zirkujo. To je dokaz. In ljudje, kar je najbolj važno, njihova zavest je strašno degradirala. Zavest, ki so ljudje počevali praktično. Njihove so zelo nizka, nobene morale več, zaradi tega materializma, to je tam nekaj znanost promovira. Vse je kemikalije, vse samo materije. Če je to tako, jasno,
potem ni več morale. Vse tako vse samo materija, vse smo kup kemikalij, če to vijem njega, če počim njega, to je samo kup kemikalij. To ni nič, konc stodino življenje, zdaj uživam kot mora, potem ni še več umre. To je ta Krišna propaganda, posvečila razsulo moralnih vrednot v celem svetu. Veliko škoda. Zato mi potem govorimo pravzaprav. Je pa treba reči, da meni je več proti pravi znanstvenik. Prava znanost pomeni, da nekdo hoče res dognati, kaj je to obstavljena resnica. To je v bistvu znanost, definicija. Doženemo izvor, kaj je to izvor in da prirudno skladu s tem. No, izvor, jasno, je Išvara Parama Krišna, Sačidana Vigraha, Anadira Govinda, Sarva Karana Karana. Vzrok so vzrok, to je Krišna, Vsevišnji božanski svet, ker nima drugega vzroka. In vidimo, dokaz je ta, če že hočemo nekaj dokaz, da kdo sledi te vetske načela, vodila sveti spiski, kdo sledi te Krišne, potem postane prvo razredna oseba. Razvije vse dobre lastnosti. Prav, to je dokaz, če neš drugega. Na tej točki bi zdaj radi zaključili. In vas povabili, če imate kakšno vprašanje, skušam govoriti. Jasno, rad bi sem rekel, da v kratkem bo šla knjiga, ponatis knjige, ki je stvari zelo podrobno pojasnjuje. Naslov te knjige je Življenje, ki izvira iz življenja. To je avtor Bhakti Vedanta Swami Krishna Prabhupada. So pogovori, v katerih on zelo razsvetljuje to temo. Spravi zdaj kratko izide ponatis, vsakako se knjiga nabavite. Med tem časom pa, če še niste nabavili, skupite še nima Dagota, smo se izdali slovenščini. Knjiga, ki je zreli po vse vece književnosti. In te teme zelo znanstveno pojasnjuje. V enem od prvih verzov knjige je rečeno o izkušenju in misleni ljudi, preudarni ljudi. Prosim, da se pustite sladkost tega zrelega plodu vece književnosti. Prav, pisati se obraža misleni, razumni ljudi, racionalni ljudi. Kot smo mi, danes človek racionalni. Smo te civilizacije zelo racionalni, možemo sebi dokazati to. Možemo slepo verjeti. To je vredno. In ta knjiga še imamo, da daje vse odgovore na takšnem svetu. To ni tako, kot smo na začetku rekli, da vprašate nekoga, ki je duhovna avtoriteta, kdo je Bog. To ne rekel Bog. Kako je potem avtoriteta? Kaj je duša? In več živali nimajo duše. Kakšna to religija živali nimajo duše? In da ne ve, kaj je duša. Ne ve, kaj je duša, kaj je Bog, kaj je duhovna avtoriteta. Še na Bhagavata dajo vse odgovore na vprašanje. Še na Bhagavata dajo odgovore na vsa vprašanja. Tako da branite to knjigo. Ravno zdaj se lahko pauzimo. Pogledajte, ki od zadnjemu mizo, ki smo razpostavili izložili za naše knjige in kasete in druga, tako da se lahko zdaj pauzimo pogledajte. To vendar, da se vprašam, če ima kakšno vprašanje. Lepo imate. Ja, tudi, prosim. Znamo si osnovne svoje, zelo zanimiva in tudi zabavno. Si bomo odpirali vprašanja, namreč nekakšnih središče ljudje, kot Marka, ima bolečine vzor. Te bolečine naraščajo, ki je zelo vpliv in ima velike težave za tega. Včasno je tudi sepse in lahko se zelo prva. Zdaj, če vprašam znanstvenika, vaše vprašanja, ki vas interesuje bolečine, da se vklečejo roke in potekno povratno zopni še gusti, in zvakta, ki je zelo zdravo, in vaše mnenje. Zanimivo je to, da imam je pokrajanja vsak napredek, Ne, to ni res. To je interpretacija. Ne veste, kakšne stane. In tudi gremo za podobno. Hvala. V glavnem,
sem rekel, mi ne ohranjamo znanosti, prave znanosti. Ampak ohranjamo znanost, ki zanika Boga, a priori. No in jasno, kaj še zdravnikov, zobozdravnikov, oni so zelo dobrodašli. Ampak problem je tem, da današnja znanost postavlja mnoge nepotrebne stvari, kot so recimo čokolade in bomboni. Zato zalobore v prejšnjih časih praktično niso imeli probleme z zobmi. To je simptom današnje matrične civilizacije. In znanost je to poslušila. Ampak jasno, znanost, ki hoče res odkloniti probleme, ker to so 4 glavni problemi. Bolezni, ki se zdaj omenili, starost, smrt, rojstvo. Rojstvo, starost, bolezni, smrt. To so pravi problemi. Pravi znanost bi moral nekaj v tem področju, da odkloni te probleme. Starost, bolezni, rojstvo, smrt. Tako da to pozdravljamo. Ampak nažalost, da te zdravniki se ne zanimajo preveč za svoje pacijente, razen če prineseš še veliko denarja s seboj. No, nimamo veliko denarja, če ima težko bolenje, da bi v bolnici reči, ne, hvala. Razen če plačeš še veliko masne denarja. To je dogajalo današnja medicina. To je problem. Da je to materialistična znanost. Mora biti, če pa znanstvenik hoče služiti Bogu, to je krasno. Če hoče zobozdravnik služiti Bogu, potem ne bo delal ljudi, ker ve, da potem ne bo dobro zapisan pri Bogu, ampak jim bo začinil, kako je potrebno in se bo trudil odklopiti njihove bolečine, hkrati pa bo dal duhovno znanje. Zdravnik, smo v vesni kulturi, zdravnik je bil samo kirurg, samo mesar, kako vzamiš, ampak je bil učitelj. Zdravniki so bili bramene v vesni kulturi, te splošno prakse, ki so bramene, v duhovnik oziroma učitelj. In če bi šel en pacient k njemu, on je bil v bistvu živel v nekem okolju, kjer so bili, in on je stavil na te pacijente, on je poznal tudi to vedsko, ajurvedo, vedel njihovo konstitucijo, katerim bolezni so nagnjeni. Točno je vedel, ki je poznal in jim je lahko dal diagnozo, lahko jim je dal zdravilo. Res ga je zanimalo dobrobiti teh njegovih pacijentov. In ko danes je to zelo izgubljeno. Edino pridi zdravnik in reče, ja, probaj tole zdravilo, date nek recept, ne vzame se tudi preveč časa, sploh ne, če nimaš denarja. Ampak če imaš, se tudi vzame preveč časa, date nek recept, evo to vzemite zdravila. In če ne bo delovalo, pridi pozneje, bo nekaj drugega probala. Tako da, to je vse rezultat tega materializma. Zato moramo tako ostro govoriti proti temu, ker se je to zakorenilo v vseh sektorjih družbe. In potem, ker se je narobe, in jasno, mi tudi gremo v to, za zdravnikov iskanje, če je potrebno. Ker mi vemo, da sicer bi, kot pravite vi, lahko se ti zagodovi, lahko umreš, pustiš telo, in potem ne moreš mrtvo, ne moreš služiti Krišni. Tako da malo zdravega razumu tukaj je treba uporabiti. Mi uporabljamo to telo, ga ne zamarjamo, ampak ne prekomerno. Medtem, materična civilizacija pa pretirano skrbi samo za telo in pozablja na dušo. Ampak mora biti balans, ravnotežje in duša in telo. Se je najbolj važna duša. Čim ljudje bodo spiritualno živeli, ne bodo več tako bolni avtomatsko, ne bodo pohlepni, tako da bo zdravniška pomoč zelo pri roki. Ne vem, če je to odgovor na vašem vprašanju. Gospa, vi ste še? Lahko le narediš, tako da je Božji načrt, da narediš stavlja za njega. Pa ne, če ne reči, to Bog je kriv. To je tudi možno. Se zgodi čas. To je naša karma, moramo biti slavne za njega. Ker bolezni, zakaj jaz zbolimo? Bolezni to je grešna reakcija. Ker smo grečno živeli v preteklosti, zato smo zdaj zboleli. Zato prej praktično ni v bolezni, ko ljudje niso živeli grešno. Bolezen je simptom grešne hodinosti. In zato vidimo, če nekdo zboli v bolnicah,
ljudje se sramujejo, v mitu sanjamo, če zbudimo nekaj, če je sram, oziroma človek je malo smo zbili nekaj pa, na nek način, mogoče ne, podzavestno se sramuje, noče pokazati svoje bolezni. In če drugi pride, če tako si, dobro sem super, ne bo rekel, da bolam. To je sramotno. Zato, ker je odrešen v preteklosti, zdaj je zbolel. Tako da vsi vidimo, da so zdaj grešni. Ampak zdaj, kar je bilo dobro, to ni važno, kaj je od zdaj naprej. Da se zdaj prepustimo Krišni in opustimo te grešne aktivnosti, ki samo bodo zadala bolečine za bolesti. Tako da nekako bi duhovno rešili, da se osvobodimo bolezni in starosti in smrti, da se vrnemo nazaj v duhovni svet, ki se mi več treba videti v tem materialnem telesu, ki ga boli za oko, boli ono, in bo nas boleti, da bo stareti in umreti. Ampak da razvijemo svoje pravo, duhovno telo, se vrnemo nazaj v duhovni svet, nazaj domov v Bogu. To je pravi rešitev. Če zdaj malo trpimo, to je vredno, če Bog čas vidimo domov, da izživimo svojo karmo, če ne. Bog v bistvu, če se predamo Krišni, potem Krišna zmanjša našo karmo na minimum. To je milost. Če bomo morali biti 5 milijarde življenja daleko, da bi živeli karmo in hkrati napravili še novo. Spravo ni rešitve. Ampak če se predamo Bogu, potem z Bogu se podi se karmo, to pravi Krišna. Jaz to se bavim vse karme, samo se predaj meni, ne boj se. Osobejem boš, vse reakcije. Ampak potem zmanjšam karmo na minimum, tako da se včasih še ne zgodi, da ne zelo še hitro živimo to karmo. Ampak Bhakta ve, da se mora dobiti še mnogo bolj in ne krivi Krišna za to, da mora zdravno trpeti. Ampak ne prej služi Krišna. Imate še kakšno vprašanje? Zdaj mislim, da tiče čas, da pridemo na naslednjo točko. To je bolj sproščena točka. Več te pauze, ko se malo dignete, razdignete. In postregljamo bomo z vegetarijansko hrano. Mi smo pravi zdravniki, najemo dieto. In potem bomo pravi še zdravilo, prehtari šamanta. In to je dietna hrana za duhovno dušo. Ampak to ne pomeni, da ni okusna. Zelo okusna hrana. Tako da vas prosim, poskusite do svojega polnega zadovoljstva. To je antiseptična hrana, čista. In vsi, ko so prej razporedili naše knjige. In potem bomo pa nadaljevali še povodice z drugim blagim dnevom. Hvala lepo, da